Enkrat se mi je zgodilo, da ko sem kolesaril, sem kar naenkrat videl nek kip visok 30 metrov. Lih malo prej se mi je to zgodilo. Skozi eno malo vas kolesaril, pogledam na levo in vidim 25 metrov visok moder kip. Domačini so mi povedali, da predstavlja boga Šivo. Zdaj pa, ko smo niže pa velikih kipih. Prišel sem do najvišjega kipa na svetu. Leta 2018 so ga zgradili, predstavlja pa enega zelo pomembnega junaka Indije, Sardar Patela. Živel je skoraj 100 let že nazaj in je bil eden glavnih borcev za neodvisno Indijo. Leta 1917 je spoznal Mahatma Gandija in Gandijevi govori so ga tako prevzeli, da je posvetil svoje celo življenje za neodvisnost Indije. Leta 1947 so podpisali in ustanovili neodvisno Indijo. Moto kipa je združenost. Preden so začeli kip graditi, so prosili kmete iz celotne Indije, da dajo in podarijo koš železa za izgradnjo tega kipa. Pri izgradnji je prišlo skupaj več kot 100 000 kmetov, da so podarili svoje orodja, rejena iz železa. Tista orodja so potem stopili in zgradili tale kip. Zdaj pa čas, da grem na pot. Bil sem na kolesu že več kot en teden. Rabim tuš, rabim poslo, rabim nek hotel. Stuširan, poslo imam, moj bog. Edini problem je, da sem plačal 15 € na noč za ta hotel, halo! Jaz sem mislil, da bom prišel v neko ložo za 5 €, ampak na koncu sem pristal tukaj. Res 2 uri sem brskal. Problem je tukaj v Indiji, hoteli zahtevajo neko formo C. In če imajo to formo, lahko sprejmejo tujce, drugače pa jih ne smejo. In jaz sem klical in hodil do hotelov, spraševal, če imajo to formo. Večina mi je rekla ne, ostali so bili pa dražji kot ta hotel, tako da sem pristal tukaj. Ampak vsaj ne rečem, imam veliko zakonsko poslo, imam dober pogled. Dejansko je rečemo, da je v dobrem stanju hotel. Bil sem v malo boljših, ampak bil sem pa tudi v zelo slabših, tako da je v redu. Živijo. Prej sem rekel v videu, da je bil hotel še kar toliko v redu. Ni bil. V hotelu sem bil v sobi. V sobi sem imel podgane. Halo. Ene 3 podgane sem v roku 4 dni, ko sem bil tam, našel v sobi. Konstrukcija hotela je tako narejena, da se sobe med sabo povezujejo. Steklo na zunanji strani ni ločeno od sobe do sobe, ampak so vmes ene male lukence, tako da lahko kakršne koli živali kar splezajo od sobe gor do sobe dol. In v mojem primeru so bile te živali podgane. In po noči sem kar slišal jih, kako so kar plezale po sobah, po stenah. Pa še nekaj, po poslu sem našel uporabljene kondome. Po 3 dneh, ko sem bil v sobi, je prišlo do točke, kjer tudi podgane se niso več zmenile zame. Tudi če sem kričal na njih, brigal jih je. Prišel do točke, kjer se jih mogel začeti poditi ven iz sobe in metati predmete v njih, da so končno zbežale. Hotel se je nahajal v mestu Vadodara in prvo sem mislil, da bom tam ostal max 2 dni. Na koncu sem bil tam 4 ali 5 dni. To pa zato, ker, ne povedati nobenemu, ampak drugi dan, ko sem se zbudil, sem šel na WC in sem lulil rdeče. Imel sem neko okužbo sečil, drugega ne vem, kaj bilo. Po tem, ko sem to zvedel, sem začel jemati antibiotike in po 3 dneh je bilo vse super. Zdaj sem že na poti tudi 4 dni brez problemov, tako da je vse v redu.